Ljudska univerza Postojna je sodobno izobraževalno, svetovalno in karierno središče, ki vsem, zlasti pa ranljivim odraslim, nudi možnosti za osebni in karierni razvoj. Deluje v primorsko-notranjski regiji in združuje moč tradicije, strokovnosti in inovativnih andragoških pristopov. Tako je bilo zadnjih 60 let in verjamemo, da bo tudi v prihodnje. V naši viziji smo sodobno andragoško središče za izobraževanje, svetovanje in vseživljenjsko učenje lokalnega prebivalstva. Odlikujejo nas inovativni izobraževalni produkti in predanost trajnostnemu učenju. Strokovnost in sodelovalna naravnanost utrjujeta našo vlogo zanesljivega partnerja na lokalni ravni in širše. Delovanje Ljudske univerze Postojna praktično že vse skozi temelji na treh stebrih. Splošno vseživljenjsko učenje, socialna vključenost in pa razvoj zaposlenih. Tako na raznolike načine, prilagojene različnim ciljnim skupinam, krepimo raven znanja, veščini in spretnosti med prebivalstvom regije ter širimo veselje do učenja. Na univerzo za tretje življenjsko obdobje sem se vključila, ko sem se upokojila. Menim, da je tudi v pokoju, v penzionu, potrebno ostati aktiven, tako umsko kot telesno. Udeležujem se tečaja angleščine, letos tudi italijanščine, hodim k telovadbi. Na delavnici vrt zelišča zvem veliko zanimivih in koristnih stvari o zeliščih. Dobim navodila za uporabna za vrt. Občasno imamo kakšno ekskurzijo. Vse delavnice so prilagojene za tretje življenjsko obdobje. Tu se družimo in ohranjamo socialni kontakt. Puma mi pomeni zelo veliko, ker sem s tem, ko sem se vključil v Pumo, veliko samo seb se naučil, veliko novega zvedel, zelo veliko so mi pomagali, da gotovim, kaj želim delati, tudi kaj ne želim delati. No. Mentori so odlični, tudi sodeleženci so zelo, zelo prijazni in se imamo ful fajn. Mislim, vsak dan je neka nova izkušnja, da se lahko nekaj naučimo in da lahko nekaj od tega vzamemo s sabo naprej v življenje. Ali je to za službo ali pa kar kol gremo. No. Ta možnost vključevanja odraslih v izobraževanje mi veliko pomeni na delovnem mestu. Pridobivamo nova znanja, osebnostno rast. Situacije, katere se dogajajo na delu posameznem delovnem mestu, rešujemo, lahko rečemo, z nekimi novimi strokovnimi prijemi. To, kar se pač naučiš oziroma znanje, ki ga dobiš na teh izobraževanjih. Ta izobraževanja dvigujejo tudi neke kompetence, socialne kompetence. Odnos med zaposlenimi je drugačen, komunikacija med nami je drugačna, boljša, nekako bolj prijaznejša. Tako da
upam in prepričan sem, da se bodo taka znanja oziroma ti seminari, ta izobraževanja nadaljevala tudi v prihodnje in da bo čim več ljudi se jih posluževalo. Ljudska univerza Postojna je v naši lokalni skupnosti nepogrešljiv akter. Prebivalcem nudi tisto, kar je v sodobnih časih še posebej dragoceno, in to je znanje. 60 let ostaja aktivno vpeta v lokalno okolje, odlično preskakuje vse ovire, katere se ji postavljajo na poti in se uspešno prilagaja novim potrebam odraslih po izobraževanju. S svojimi programi prispeva k razvoju posameznika, družbenih odnosov, pa tudi gospodarstva v občini in širše. Tako posredno skrbi za rast kakovosti življenja v skupnosti. Zgledno sodeluje z drugimi organizacijami in z učinkovitim povezovanjem lokalnih, državnih in pa tudi evropskih sredstev ustvarja prostor znanja, ki pa je dostopen za vse. Posebno skrb pa namenja bolj ranljivim. Zato se želim, da bi tudi v prihodnje ekipa na Ljudski univerzi še naprej sledila predvsem svoje predanosti, strokovnosti, veselju do dela z ljudmi in občutku za skupno dobro.